drage obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Pozdravljeni na eksploziji glasbe ali tako imenovanem ajdovskem bumu Dekliškega pevskega zbora Srednje šole Veno Pilon in Mladinskega pevskega zbora Osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina. Glasba je tista, ki lahko izboljša človeški um s tem, da ga gane in tako spremeni človeške navade. Ob zaključku letošnje glasbene sezone si bomo privoščili glasbeno poslastico, ki jo pripravljata zbora po vrsti tekmovanj. Na zadnje sta se zbora skupaj s preostalo 7000 glasbeno množico predstavila na vseslovenskem zborovskem bumu, ki je 2. junija potekal v Mariboru. V današnjem nastopu se bosta zbora predstavila svojim revijalnim programom. Preden se zbora predstavita, pa vabim na odor ravnatelja, vede ravnatelja Srednje šole Veno Pilon, gospoda Andreja Rutarja in ravnateljico Osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina, gospo Ireno Kodele Krašno. Za kratek pozdrav. Se pravi, dame, imamo prednost. Vesela sem, da sem lahko danes tukaj. Sicer mi je žal, da ne bom mogla prisluhniti tem zvonkim glasovom, ker me kličejo druge obveznosti naprej. Ampak ob vsaki taki priložnosti, ko vidim pevski zbor na odru, se spomnim tudi svojih let, ko sem prepevala v Mladinskem pevskem zboru Osnovne šole Ajdovščina. Takrat smo bili še Borisa Kidriča, zdaj smo Danila Lokarja. Se imeli važno, važni so ti zvonki glasovi in verjamem, da boste uživali po poslušanju tako našega pevskega zbora kot pevskega zbora Srednje šole. Pozdravljene pevke in vsi gosti, otroci, dijaki, starši in učitelji, tudi v imenu Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Tudi jaz sem pred kratkim, kot ste slišali 2. junija, slišal pevski zborovski bum v Mariboru in zelo lepo mi je bilo slišati tako, toliko različnih glasov, ki so se skupaj združili v eno odlično skupno zborovsko petje. Vsak pevec ima svoj glas, tudi če poje prvi glas, se med seboj razlikujejo. Ampak, ko zberete moči in pokažete to usklajenost, to je nekaj najlepšega. In želim, da bi to usklajenost kazali tudi nasploh, sicer v življenju, ker ga tudi drugače potrebujemo, doma, v šoli, s prijatelji in tako naprej. Tako da želim vam tudi jaz še enkrat en lep večer ob zborovskem petju. Prvi se nam bo pod vodstvom zborovodkinje Nede Sancin predstavil Dekliški pevski zbor Srednje šole Veno Pilon iz Ajdovščine. Zborovsko petje se je na Srednji šoli Veno Pilon Ajdovščina pričelo intenzivneje izvajati v šolskem letu 1998-99, ko se je med dijakinjami programa predšolska vzgoja pokazal interes za petje. V teh letih je sodelovala izmenjava z različnimi zbori iz Slovenije in tujine. Dekliški pevski zbor danes sestavlja 45 deklet in vseh letnikov največ programa predšolska vzgoja. Nastopa na šolskih prireditvah, udeležujejo se revije Naša pomlad, v letošnjem letu pa so se udeležili prireditve Zborovski bum v Mariboru. Zbor se od leta 2011 vodi Neda Sancin na klavirju, pa je spremlja Metka Jere. Izvedli bodo sledeč glasbeni program. Mavico Toma Varla, ljudsko Kemu si dala rožice, priredil Ambroš Čopi, špansko ljudsko Ala Ruru Nino, priredil Mikel Naum, Sanjam sen Eda Robertsona. Dragi gledalci, želim vam prijetno spremljanje prireditve.